A si za? Cool. Dejva. Živjo! Vi gledate Slovar spolne vzgoje, jaz sem Domen in skupaj bomo spoznavali, kaj pomenijo različni izrazi o spolnosti. Tokrat soglasje. Preden kdorkoli vdre v ta moj osebni prostor, mi je všeč, da prej vpraša, ker je pač to moje telo in vem, ki so moje meje in želim, da to druga oseba spoštuje. Lahko tudi ful seksi, pač če te nekdo vpraša, ne vem, a ti paše to, a te zanima to, ali bi probal to, ali ne bi probal tega, kaj je tisto, recimo, kar sploh ne bi. Da ni treba, da je to zdaj za vsako stvar ja, ne. Je povsem razumljivo, da v nekem daljšem razmerju, da se to dosti lažje vzpostavi varno okolje, v katerem je jasno, ja, to je moja svobodna odločitev, kjer si lahko na katerikoli točki premisliš in ja, spremeniš v ne. Jaz mislim, da je predvsem treba vzpostaviti neko zaupanje med partnerjema, ki se kaže tudi v tem, da če nekomu nekaj ne paše, si to upa povedati na glas. Soglasje je pravzaprav meja med sporazumnimi, spolnimi, intimnimi odnosi in med nasiljem oziroma posilstvom. To so osnove. Preden z osebo seksaš, se nujno prepričaj, da si želi istih stvari kot ti. Ko sem bila z enim fantom, ko v bistvu nisva bila tako, da bi rekla, da sva bila prav zdaj par ali pa neka zelo resna zveza, ampak pač sva se tako družila, dobivala in mi je bilo ful všeč, ker je on bil tisti, ki je sam začel to temo. Ko sva se enkrat nekaj pogovarjala, pa je rekel, ok, no dej, zdaj pa prav tako, dejva zdaj to skomunicirati, povej mi, kaj ti je všeč, kaj ti ni všeč, ker meni se ne da več zdaj ugotavljati. Pač. In mi je bilo ful tako tak dober občutek, da sem imela občutek, da njega to res zanima. V današnji permisivni seksualni kulturi vlada tudi tako imenovana konsenzualnost. To pomeni, da je sprejemljiva samo seksualnost, ki temelji na soglasju. Jaz sem tudi že bil v poziciji, ko sem rekel, ne, raje ne bi, mi ne paše, nisem čisto prepričan, če si tega želim in sem poskusil to na čim bolj miren način izraziti, ker se mi zdi, da lahko pride tudi čas, ko mi bo to pasalo. Sem pač jaz rekla, da ker njegovi niso pustili, pač lahko prideš k meni, ker moji so tudi glede tega zelo odprti, pač neža deli, kar želiš, to je tvoje življenje. Prišel je k meni gledati film, itak potem vsaka stvar pride gledati film, ker je postala atmosfera malo bolj vroča in pač potem sva prišla do tega, ja, te lahko prijem zoper se in jaz takoj, lahko seveda, ne, če ti želiš, za meni je cool, jaz sem cool s tem. To so ene take fine prakse, kako se prepričati, da smo vsi za. Ker pa se bomo vsi imeli fajn in to je pač point seksa. Zdravo, moje ime je Roman Kuhar, jaz sem sociolog. Roman je raziskoval zgodovino soglasja, zato ve tako vse. Soglasje seveda lahko podamo zelo eksplicitno s tem, da izrečemo to soglasje, lahko je seveda tudi pisano soglasje ali pa kaj podobnega, ampak seveda v praksi vsakdanjega življenja tega ne počnemo na ta način, da pred nekim romantičnim večerom iz torbe potegnemo papir, ga podpišemo in imamo soglasje, da bova najprej pojedla večerjo, potem pa mogoče še kaj sledi. Ta drugi del soglasja je seveda dan na neverbalen način. Kakšen je zdaj ta neverbalen način? Lahko je seveda to z nekim namigom, lahko je celoten kontekst jasen, da je to soglasje dano. Seveda pa pri tem lahko pride tudi do šumov v komunikaciji. In tukaj je seveda pomembno, da takrat, ko nekdo prestopi mejo, ki smo jo postavili, in meja je tesno povezana s tem soglasjem, da na ta prestop opozorimo. Če druga oseba kljub temu nadaljuje s svojimi aktivnostmi, tam se začne potem nesoglasje, tam se začne nasilje, tam se začne posilstvo in tako naprej. Če groziš, izsiljuješ ali pa težiš, da oseba reče ja, s tem ne pridobiš soglasja, ampak zagrešiš kaznivo dejanje. Sem tudi vesel, da je samo ja pomeni ja model, ki je tudi pri nas dobil pozornost in tudi pozornost ne upravičil, ampak uresničil v spremembi zakonodaje oziroma z podpisom sem tudi sam prispeval pri tej akciji. Leta 2021 smo dobili nov zakon in model Samo ja pomeni ja.
sem Kristina Kranjc iz Inštituta 8. marec. Za večino ljudi s to spremembo pomeni, ni spremenili nič, zaradi tega, ker mi imamo v nekih zdravih odnosih konsenzualne spolne odnose. Spremenili pa se je pač za žrtve posilstva, za osebe, ki recimo utrpnejo, ne morejo reči ne, od strahu, utrpnejo, ne morejo reči ne ali pa se ne morejo upirati in takrat bo v jedru samega nekega postopka odkrivanja, je res prišlo do nekega spolnega nasilja, to, a je oseba s tem soglašala, a je rekla ja, a ne. Povsem jasno je, da ja ne more reči oseba, ki je prekomerno alkoholizirana, omamljena ali celo nezavestna. Seks s tako osebo je nasilje oziroma posilstvo. Zakonska opredelitev posilstva pa se je z leti spremenila. Do leta 1977, ko smo v Sloveniji dobili nov kazenski zakonik, nekako veljalo, da posilstvo znotraj zakonske zveze ni možno. To jasno ne pomeni, da nasilja nikoli ni bilo, samo ni bilo kaznovano, ker je imel mož pravico z ženo seksati kadarkoli. Ivan Bernik, eno od mojih raziskovalnih področji je tudi sociologija spolnosti. Ivan je naredil raziskavo o seksu včasih. Pogovarjal se je s 100 starejšimi ženskami. Sem vprašal, kako pogosto ste imeli spolne odnose in so rekle nekatere, tokrat kot je on hotel. Bi lahko rekli, ekstremi so zelo izraziti. Ena ženska je rekla, eni pravijo, da pri spolnosti uživaš. Jaz ne vem, kaj je to, ne? To je ena plat zgodbe. Druge so pa rekle, ne, zelo pomembno mi je bilo. Tudi jaz sem pogosto dala pobudo ravno zaradi tega, ker sem se počutila prijetno, ne? Vse ostalo je pa nekje pač tako bolj vmes, ne? Pravzaprav se je doživljale kot obveznost. Današnja partnerstva so recimo bolj egalitarna, se pravi, niso več tako patriarhalno usmerjena, ampak nekako počivajo na tem, da se pač partnerji med sabo dogovorijo glede intimnosti, seksualnosti. In partnerska zveza ponavadi traja, dokler prinaša pač neko zadovoljstvo obema partnerjema. Sem Alenka Švab, sem profesorica sociologije na Fakulteti za družbene vede. Pustimo zdaj nasilje poglavje zase. Ampak nesporazumi, ne? Če pride na tem področju do nesporazumov, mislimo, da je to že nekaj zelo narobe. Ampak je pa ravno drugače bi verjetno rekli, nesporazumi pravzaprav so verjetno zelo normalen del spolnosti. Bolj je potem pomembna ta sposobnost, kako shajati s temi nesporazumi. To se pravi, kako sklajevati različne predstave, različne želje in tako naprej. In tudi to pa mislim, da ni dosti drugače kot starejše generacije. Oni so na svoj način reševali te probleme, ki so se pojavljali pri spolnosti, danes pa ta generacija na drugačen način rešuje. Pač res tudi jaz rabim čas pač v svojem ritmu in hvala Bogu, do zdaj se je vedno tako, da je tudi se pač ta moj fant, s katerim sem se spoznavala, sledil temu mojemu ritmu. Mi je pa zgodilo, da sem recimo naredila kakšno stvar, ne zaradi tega, ker bi jaz bila, o moj bog, ja, dajmo to, ampak zaradi tega, ker sem rekla, ok, tebi je to očitno ful ok, pa bom. Ali pa sem recimo poskusil, ker nisem bil prepričan, pa sva se potem s partnerko po odnosu o tem pogovarjala. Je tudi osnova zdravega razmerja to, ne glede na to, a je to daljše razmerje, a se pogovarjam, mogoče tudi zgolj o Tinder date, ampak to, da imaš možnost nasloviti, če nekaj ni bilo ok, in nasloviti, če je bilo ok. Absolutno. Pa težko, da bi rekla, da recimo obžalujem kakšno tako stvar, ali pa da bi rekla, da ne bi tega naredila, samo želim si, da bi te stvari naredila mogoče v enem trenutku, ko bi jaz bila na to pripravljena, pa ko bi si tudi jaz to želela, pa imam čutek, da bi tudi jaz pol v tem veliko bolj uživala, kot pa sam zaradi tega, da je mim, pa da lahko rečemo, da smo, pa da je to tono. Nasploh se mi zdi čas po spolnem odnosu zelo primeren za take pogovore, za zelo odprte pogovore in sva v bistvu na zelo, ali pa sorazmerno racionalni ravni govorila o tem, kaj čutiva, kako razmišljava, kako doživljava stvari in to so v bistvu zelo dragoceni pogovori in zelo dragocen čas. Pogovor je res zelo pomemben, ko raziskujemo telesne užitke. Sej se bo kdaj kaj zapletel, pa verjetno ne bo vedno ognjemetov, ampak soglasje je res začetek vsega. Dovoljeno je skoraj vse, o čemer se strinjamo. Seveda, če smo dovolj stari. Robert Kavec, vodja oddelka za mladoletniško kriminaliteto na upravi kriminalistične policije. Zdaj, če govorimo o kazenski zakonodaji, je seveda zakonodajalec predvidel, da je spolni odnos z osebo mlajšo od 15 let prepovedan, razen v primerih, ko gre za dva sovrstnika mlajšo od 15 let, ki sta seveda isto razvita. Oziroma tukaj se včasih tudi presoja razlika med partnerji, ki so v nekem seksualnem razmerju. Če gre za neko intimno razmerje med 14-letnikom in 16-letnikom,
eden je legalen, eden ni, ne, potem je to neka popolnoma drugačna situacija, kot pa če imamo osebo, ki je stara 60 let in osebo, ki je stara 12 let, recimo. Verjetno vas zanima, kdaj mladi prvič seksajo. 17 let in pol je povprečje, punce malo prej kot fantje. Sicer pa v veliki večini prvi spolni odnos načrtujejo, jim je pomemben dogodek v življenju. Tudi uporabijo kondom in se po odnosu počutijo dobro. To je spolni odnos s soglasjem v praksi. To, da zdaj razmišljamo o soglasju, pa se pogovarjamo o soglasju pred spolnim ravnanjem, spreminja, kako razmišljamo o drugih ljudeh. Da razmišljamo o drugih ljudeh, kot da imajo neko za nas relevantno voljo, ne? Da so sposobni oblikovati voljo in da mi to voljo upoštevamo in jo prepoznavamo, še preden pride do kakršnega koli spolnega ravnanja. Da prepoznavamo to, kaj si druga oseba želi, kot nujni predpogoj za spolni odnos. To je nekaj, kar je gotovo civilizacijski napredek. Ne? Kaj pa pomeni tole ali pa tole ali pa tole, pa v naslednjem videu slovarja spolne vzgoje. Imejmo se radi. Pa by the way, spodaj napišite, kakšne so vaše izkušnje. Pa ne pozabite malo lajkati, pa malo šerati, poslati ta video komu, ki mislite, da bi ga moral videti. Ajde, fajn se imejte.